Super imidž. Hvala. Kdo skrbi za imidž? Ne vem. Kdo skrbi za imidž, bi bolj skedal. Super izgledate. Tam na plakatu ste videti res enkratno, tudi zdaj živo. Hvala. Hvala, drage, ki ste nas izglasovali za najlepše oblečene Slovence v našem navideznem svetu. No, ampak res, brez heca. Ja. Bend mora biti tudi oblečen na odru. Tako. Pač mora zgledati, mora biti neka celota, če ne, zgubi. Mislim, pri nas je največji ta, bom rekel, stilski guru je pravzaprav naš bobnar, ki je sicer bolj tihe sorte, ampak kar se pa imidža tiče, pa se mi zdi, da je on najbolj eleganten. A res, kje pa zbiraš obleke? Men se ne zdi. Jaz sledim rokom na vdihu in... Zdaj sem ga potunku čist. Jaz pa tebe nazaj. Nekar za glasbo vemo, kdo skrbi, ne? Kdo je večinski avtor? Ma to je, se mi zdi, da je to nekaj, kar je zanimivo, zato da se ljudje lahko obesijo na nekoga. Jaz pač naredim neko la-la-la melodijo in neko osebno zgodbo skozi tekst, ampak drugače kot glasbo, pa smo bend. Jaz sem prepričan, da če lahko naredim milijon komadov, ko jih delam za druge, zvenijo drugače, ker ni teh pobecov zraven. Ne? Seveda. Da, ja. In kako zgleda? Kitara, družba, alkohol, voda, kaj mora biti zraven, da rata? Proces, kako zgleda? Kako zgleda, da rata tisti, ta pravi komad? Proces? Matjaž, povej proces. Vem, da te komade postavljamo in sestavljamo na vajah, to je tak nekaj, kar bi radi delali, tudi če ne bi nastopali, pa tudi če bi delali to sami zase. Tako da dobimo se na vajah in ga, tako en kip ga se sestavljamo skupaj, dokler ne rata nekaj, kar nam je všeč. Pa gremo pa to posneti, tako da toliko časa ga maltretiramo in dodelujemo. Ja, ampak se, a veš, Bent je dejansko tako kot nek nogometni klub, ne? Enkrat je do bolj v formi, enkrat do manj, tam še enega, veš, kao, fante, danes smo pa špilali, ne? In pol včas zadaneš gol, včas pa ne. In te goli so ponad uspešni komadi, včas dobiš tudi v gosteh kak šus od drugega benda, ne? Ker pač on tebe poje na odru, recimo. Ampak glede na to, da smo 25 let skupaj, jaz moram reči, da se pravzaprav skoraj rajše za nazaj, seveda, ne? Ko se zgodi, ne? Uspeh je grozen, ampak za nazaj je pravzaprav tako, kot sem že prej rekel, dobiti ne, smo tudi od publike v končni fazi, od novinarja, od nekoga, ki te pozna, da reče, to mi pa ni všeč, iz tega se dejansko lahko nekaj naučiš. Ne. Se pa... se to res daj zgodilo, da je rekel kdo, to mi pa ni všeč? Pa zgodilo se več. Rekel, povedal. Ne, mislim, absolutno. Najbolj brutalni so ljudje, ki pravzaprav so v tvoji bližini, familija, ki ti ne rečejo, oh, kako je pa to za nič, ampak je tako jim pokažeš in je v bistvu, a veš, okay. Odsoten, tako, ja, fajn. Oh, to je brez veze. Ko je reakcija, ko je nekomu všeč, jaz sem videl, recimo, jaz imam tri nečakinje iz Štarske, ki so neka tri peresna deteljca, ki so različno stare in vidim, kako reagirajo. In pri tej skladbi so vse tri reagirali, to so poslušali. Mogoče samo minuto pa pol, ker itak nimajo mladi koncentracije, ne? Ampak ponadko ne poslušajo, ko se začnejo, ej, pa kiste pa spot? Se, fuck, spot je lahko v redu, ampak očitno musko smo falili, ne? In najhujše, recimo, ko ne vem, doživiš, ne vem, od mame ali pa starša, ko pokažeš komad, pa je uno, aha, ja, fajn ste se potrudili. Tuno. Ok, v redu, naslednji, next song. Ampak če gremo 25 let nazaj, kakšni so bili takrat odzivi? Familije, prijateljev? Se spomneš? Jaz se spomnim, jaz se zelo spomnim, ker mi je to frustra, cela življenjska. Recimo, moj oče pokojni je zelo spremljal, moja muziko mama malo manj. Ne vem, mogoče je pa hotel, da sem odvetnik, recimo, ne, kar bi bilo mogoče celo bolj prav, kaj pa vem. Ne vem, ampak je v resnici tako, da recimo, vem, zakaj je Roman Julija hit, ker ga celo moja mama pozna. Za tisto ostale jih ne pozna. Ne, ne pozna. Ma večina ne pozna, občasno pa reče, veš, mi je kolegica rekla, te videla na plakatu, fajn ste. Tako da pa rečem, hvala mama. Tako da, ampak mami rad te imam. Drugače pa, kdaj bo ta velik koncert? 25. november. Kaj je ta datum? Je kaj s čem povezan? Mislim, ja, 25. november, kako to ne je, pa 25. je povezan z nami. Odločili smo se novembra in kateri datum 25. Ne? Novembra, tako turoben mesec. Ma ni. Da ga malo razveselimo. Ni turoben mesec. Ni turobnih mesecev, tako kot načeloma ne bi smeli biti turobnih ljudi. Tako kot, da veš, recimo stopiš ven danes dežuje, ne, pa rečejo, v danes je pa slabo vreme. Ne, ni slabo vreme. Vreme je. In zdaj, a dežuje, a je sončno, je vreme. Filozof, pravi, ne? Drvin. Tukaj je četrtek, tamav petek je november, tamav december. Juhu! Torej, za tamali december v festivalni dvorani ob 20. Še kaj povemo? Kaj nas čaka tam? Čaka nas to, da poleg nas je razširjena ekipa, imamo tokalista dodatnega, tako res huda. Še enkrat toliko. Še enkrat nas bo na odru, plus krasni gostje, k pa namo povedali. Ne boste, niti enega, niti... Prva črka. Ampak res so hudi. Prva črka. Dobenga.
Ampak to ti nič ne pove. Pa ne MMM bombončki. Ne, krasne, ne, en gost je res legendaren, ki se pojavi, se res, res ne pojavlja. Ja, imamo tudi enega na T, ki je pa ženska, ki se na T pojavi. Potem sta dva in na dva pride, tako boste igrala z nami harmoniko pa violino. Pol je, ne, bo, pridi, prosim, pridi, pa boš res uživala. Seveda, pridem na MNT in predvsem... MNT. Retrospektiva 25 let. Res, pa... mislim, da bomo na playlisti trenutno 30 pesmi, kar ni tako malo. Ne? Čak, koliko časa bo trajal koncert? Odvisno, koliko bom imel s monologov. 30 pesmi, 3 urce. Ja, mislim, največ, kar smo igrali v življenju, smo igrali 4 ure 40, pa ne zaradi nas, ampak nas res publika ni spustila. Ampak to je bilo eno manjše klubu v Domžalah, kjer je bilo od joka, smeha. Celo v cirknici, na akustičnem koncertu, smo tudi igrali ne 3 ure pa pol. Mi imamo to srečo, pa hrati smolo. Smolo imamo to, da smo mogoče malo medijsko neodzivni ali pa nekako smo, se ne znajdemo, ne, ko smo se prej menila, pa nam je ful prijetno zdaj, ampak nekako, ne vem, čudni smo glede tega. Ampak v resnici imamo pa to srečo, nič nismo naredili za to, da imamo kar neki ljudi, ki se pojavijo, ko je treba res vse pesmi poznati. Nič nismo naredili za to, je rekel. Okay. 25 let hude muzike. No, dobro, ja, ampak tako nekako, a veš, ko ti delaš neki, sam imaš najmanj občutek, kaj točno si naredil. Pa priješ pa v živo, pa ljudje ful to zaploskajo, pa vidiš nek totalni odziv, pa rečeš, ha, pleko jim je všeč, ne. Ja, ampak gre. Ne povezujejo komadov z ja, flirti, ne. Ker nas dolgo ni bilo, ne. Na koncertu, ne, pa pride, o, a ta je tudi ni baš, o, pa ta je tudi, da se po mojem telesu, pa romenulja, pa kojni, pa poljubi me, pa o, pa inja, pa, ne vem, ful, ja. To nekako nismo uspeli. Recimo, ravno prej smo se pogovarjali, ko se vrtela se je pesem Nekoč sva se pa rada imela, ki je nam vsem zelo ljuba. To je šanson. Igra krasno harmoniko Jure Tori, naš prijatelj, ki bo tudi tam. In to je pesem, ki je dolga 6 minut pa pol. In ta pesem se je strašno veliko vrtela po radijih in ljudje se je vzeli za svojo. In smo rekli, pa kaj, 6 minut pa pol v današnjem času, ko je vse preveč, ne? In, ampak očitno ima toliko velik čustveni naboj. Vse, kjera je zdaj gor pesem? 20 let nazaj, recimo. 20 let nazaj pesem, za katero pravzaprav nismo želeli, da bi bil single. Ker sicer to je sam tako malo za nas, ne? In smo igrali, preden je prišla ven kot single in se na koncu že vsi peli po naših koncertih, pa se jo dajmo je kot single ven. In je dejansko že danes na pol ponarodela in tudi bo verjetno, ne? Ampak ne zaradi nas, zaradi pesmi, ne, zaradi ljudi, ja. Tako, mi smo samo, veš, nekdo, ki pripoveduje zgodbo in zdaj ene zgodbe so bolj zanimive ljudem, ene pa ne, zdaj pa mi nismo tisti, ki vemo, kaj je ljudem zanimivo, če bi vedeli, ne, pa bi imeli same hite, pa jih nimamo, ne. Vse jih imate. Ma ne, imamo, ja vem, ampak od 10 komadov jih imaš 8 pušijon, ne. Ja, veš, ne, v resnici, ne. 25. torej na odru festivalne dvorani, 26. 26. bomo pa pod odrom festivalne dvorani, lizali rane, ja. Jaz mislim, da se bomo ful odpočili, ker imamo zdaj en mesec res hudi. A mimo grede, ko leživa, imamo novo pesem, ne. Ko leživa, ne, bo to je pesem 26. novembra po festivalni. Ko leživa. Ko leživa. Dobro, super. Hvala vam. Hvala vam. Lepo se imejte, radi se imejte, ja.